Inne długie nogi, spane szczytki, pomile podlegi, na sme krokodilskie oczy, u taki stan ustry, bo to moi polini sam uczuwał na sme krokodilskie oczy. Se veseliš poleta, najbrž v Moskvo? Ja, zelo se ga veselim, komaj čakam. Tam boš kar nekaj časa, že imaš kakšno idejo, kaj boš počela? Kaj bom počela? Zdaj še načrtov ni, oziroma jaz ne poznam še načrtov, ampak predvidevam, da vsak dan bo izpolnjen pač do konca, tako da dala bom vse od sebe, zastopala bom Slovenijo tako, kot je treba. Dobila si lepo nacionalno darilo, ki ga boš dala na dražbo. Misliš, da bo izstopalo to darilo, da bo nekaj posebnega? Ja, bo, glede na to, da je idrijska čipka, ki je to naša dediščina, predvidevam, da bo izstopala. Sporočilo vsem gledalcem, vsem bralcem, vsem, ki te doma podpirajo in bojo navijali zate v Moskvi. Rada bi se zahvalila vsem za podporo, staršem in prijateljem, vsem ostalim. In pa ja, zastopala bom Slovenijo tako, kot je treba. Tako da držite pesti.